Na kolesu imam popolnoma enako opremo kakor poleti, z eno manjšo izjemo, ki vam jo bom pokazal kasneje. Zato pogledajte video do konca. Super luža. Kam je prila ta voda, to pa je noro. Živjo, sobota, 26. september. Po celem tednu dežja se je ustalilo pri 17 stopinjah. Taka je kolesarska steza po celem tednu dežja. V glavnem je oblačno vreme. 17 stopinj je zame spodnja meja, pri kateri še kolesarim v kratkih rokavih in kratkih hlačah. Super luža. Ok, bravo jaz. Po 5 minutah vožnje proti Mirnu se mi je utrnila ideja, da odpeljem enega najlepših klancev na Goriškem, ki sem ga predstavil nekaj dni nazaj v času tistega deževja. Zapeljal se bom do spomenika Cerje. Sem že na vznožju vzpona, naj se prične 6-kilometrska uživancija. Na kolesu imam popolnoma enako opremo kakor poleti, z eno manjšo izjemo, ki vam jo bom pokazal kasneje. Tako, odcep za Cerje. Zdaj sem pa že na tem osamljenem delu poti, kjer lahko občudujem lepote krasa. Požgano drevje so očistili in spravili na kup. Razen tega, da gre cesta rahlo navzgor, temu niti ne moramo reči klanec ali vzpon. Cesta teče zelo lepo. Italijani temu rečejo piano falso, lažna ravnina. Kar precej gneče danes pri spomeniku. Očitno so bili ljudje po enem tednu dežja ženi narave in rekreacije. Če prav pozorno pogledate, se na koncu vidi morje. Od spomenika sem se vračal čez Lokvico in zdaj sem usmerjen proti mejnemu prehodu z Italijo, tako da se ne vračam prav po isti cesti v Miren. Dva lepotca ob cesti. Nisem šel pravo z Mirnom. Tukaj grem zdaj čez ta nekdanji kmečki mejni prehod, tako da vam lahko razkažem še grad. Vzpon na Mirnski grad je kratek in sladek, na vrhu je pa še vodni vir. Pogled na naraslo Vipavo, ki je še včeraj poplavljala v Renčah. Zdaj grem pogledat v tisto smer, če so kakšne posledice oziroma kakšna je sploh situacija. Sam pogledajte to vodo. Ne bom rekel, da je skoraj do ceste, ampak je skoraj do ceste. Tukaj pa koruza za snemanje grozljivk. Opekarna Renče oziroma Goriške opekarne. Ja, tudi tukaj kar precej visoka Vipava.
Ja, kam je prila ta voda. To pa je noro. Glede, to vodo ob cesti vse stoji. Tako, zdaj imam pa 37 km in poiščem neko varianto proti domu, tako da bo tam nekje okrog 50. Evo, pa sem že spet v Novi Gorici. Ostane mi samo še tista stvar, ki sem jo prej obljubil. Se pravi, oblečen sem še zmeraj v kratke hlače in kratke rokave. Opremo na kolesu imam skoraj popolnoma enako kot poleti, z eno rahlo izjemo. Evo, tako na prvi pogled bi rekli, da ni nobene spremembe, vse je enako kakor zmeraj. Ampak če bolj pozorno pogledate, tukaj je fake bidon, v katerem imam anorak. To je bil včasih popolnoma normalen in delujoč bidon. Mogoče samo rahlo neprimeren za poletne dni, ker je črn. Zato sem ga nekega dne zelo površno s kuhinjskim nožem na vrhu odrezal in si tako naredil priročno embalažo oziroma etui za anorak. V primeru, da bi me presenetil kak jesenski dež ali mogoče hladnejša temperatura, si z njim lahko rešim, če že ne življenja, pa vsaj zdravje. Anorak je iz zelo tankega materiala, tako da ga je možno enostavno kompaktno zložiti in spraviti v bidon. Tako, na koncu pa še kratek povzetek. Današnji izlet znese 50 km, porabil sem pa 2 uri in 10 minut. Obiskal sem spomenik Cerje in Miranski grad in tako lepo izkoristil to sobotno popoldne. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.